S kitkom v svet pravljic. Radio Sora z vami v današnjem poznem torkovem popoldnevu in čas je, da se prvič v letošnjem letu s kitkom potopimo v svet pravljic. Danes bomo prisluhnili japonski ljudski pravljici Hvaležni kipci, ki je zapisana v knjigi Zlati srečo nosimo, vsem ljudem jo trosimo. Prebrala nam jo bo knjižničarka iz knjižnice Ivana Tavčarja Škofja Loka Neža Hribernik. Nekoč v davnih časih sta v neki vasi na Japonskem prebivala star mož in stara žena. Bila sta zelo revna in od jutra do večera sta pletla slamnike. Ko sta napletla nekaj slamnikov, jih je stari mož odnesel v bližnje mesto in prodal. Nekega dne pa je stari mož rekel svoji stari ženi. Veš kaj, ženka moja, pojutrišnjem bo novo leto. Ejoj, kako bi bil vesel, če bi si za novega leta dan lahko pripravila vsaj nekaj riževih pogačic. Ko bi imela vsaj eno ali pa dve pogačici, pa bi bilo kar dobro, kaj ne? Kako naj sicer počastivo prvi dan novega leta? In je stara žena rekla, veš kaj, prav imaš, pa odnesi tele slamnike tja dol v mesto, pa jih prodej in za izkupiček kupi nekaj riževih pogačic. In stari mož si je naslednjega dne na vse zgodaj res natovoril 5 čisto novih slamnikov in jih nesel v mesto na prodaj. Ejoj, ampak kakšna smola. Niti enega klobuka ni prodal. Cel dan je tam vesel in prodajal, niti enega ni prodal. In da bi bila nesreča še hujša, je pričelo še na gosto snežiti. Stari mož je bil žalosten in je utrujen odtaval nazaj proti svoji vasi. Stopal je po samotni gorski vasici in na lepem je prišel mimo šesterih kamnitih jizovih kipcev, ki jih je pa že skoraj docela prekril sneg. Vsakdo na Japonskem ve, da je jizo zaščitnik otrok. Pa si je mislil, ejoj, ampak tole pa res žalostno. Res, da so tili kipci kamniti, ampak če pa dobro pomislim, jih pa vendarle malo zebe takole v snegu. Aha, je rekel, že vem, kaj moram storiti. Ja, takole bo najboljše. In je odložil svojih 5 slamnikov, ki jih je nesel na hrbtu in je na vsak jizov kipec navezal po enega. Ko pa je prišel do 6. kipca, je spredvidel, da mu je zmanjkalo slamnikov. Je rekel, lepa reč, ja pa se nimam nobenega več, je zamrmral. Potem se je pa hitro spomnil, da ima na glavi še svoj klobuk in ga je vzel z glave, torej ta svoj lastni klobuk in ga je poveznil na glavo 6. kipcu. Potem je odšel naprej proti domu. Doma ga je že čakala pri ognjišču stara žena in ko je vstopil v bajto, se ozrla proti njemu in mu zaklicala. Hitro, le brž, stopi k ognju, gotovo si ves premražen, moj mož. Ja, lej ga, kje si pa izgubil svoj klobuk? Stari mož se je stresel, najprej sneg z glas, je stopil k ognjišču, potem je pa svoji stari ženi od pike do pike povedal, kako je vseh 5 novih slamnikov in še svoj lastni klobuk podaril 6 jizovim kipcem. In da mu je prav žal, da sta ostala brez riževih pogačic, ampak ni mogel drugače. Je rekla ženka. Veš kaj, prav lepo si to naredil. Prav lepo si naredil, da si pokril te jizove kipce. Je rekla vsa ponosna na svojega moža. Potem je pa nadaljevala. Veš kaj, bolje opraviti eno samo dobro delo, kakor imeti
polno hišo riževih pogačic. Nič hudega, bova že brez riževih pogačic dočakala novo leto. Bilo je že pozno po noči in stari mož in stara žena sta se odpravljala spat. Potem je pa proti jutru, še pred zoro, ko sta starčka še spala, se je pa zgodilo nekaj nadse čudnega. In nenadoma so takole v daljavi odjeknili srebrni glaski in so prepevali: Zdaj možu zlatega srca, ki z naših glav pregnal je zimo, darilo lepo ponesimo. In petje je prihajalo bliže in bliže in že so v snegu odmevali tudi koraki. Srebrni glaski in koraki so se bližali prav hiši, v kateri sta spala stari mož in stara žena. Kmalu na to je bilo slišati, kot da je nekdo nekaj težkega odložil, prav tam, pred hišo. Starčka sta se prebudila, sta skočila z postelje in sta stekla pogledat, kaj se godi. Kako sta se začudila, ko sta odprla vrata. No, kaj mislite? Kaj sta zagledala pred hišo? Zagledala sta veliko, razgrnjeno preprogo. In sredi preproge čudovito, veliko riževo pogačo. Kaj takšnega naša starčka svoj živi dan še nista videla. Ja, kdo neki se je pa spomnil in nama prinesel tako lepo darilo, sta se čudila. Kdaj sta v snegu zagledala sledove stopin. Zasnežena poljana okrog njune hiše je vsa zardela od jutranje rose. Ko sta starčka pogledala, kam vodijo sledi, sta v dali zagledala vseh 6 jizovih kipcev, ki so šli takole po snegu, pokriti so bili pa prav s tistimi slamniki, katere jim je bil včeraj podaril stari mož. Glej, kamniti kipci so nama prinesli to čudovito darilo, je tedaj vzkliknil stari mož. In stara žena je dodala: Da, veseli so bili slamnikov in v zahvalo so nama prinesli to velikansko riževo pogačo. In mi si lahko samo mislimo, kako imenitno sta naša starčka počastila novega leta dan.